Drage gledalke, dragi gledalci, dober večer. Danes je z menoj ena posebna, čudovita ženska, predvsem pa izredno močna. Tudi avtorica knjige One Million, to je Sandra Di Alessandro. Lepo pozdravljeni. En čudovit in krasen pozdrav tudi vam, obenem se vam pa zahvaljujem za vaše povabilo. Hvala. Hvala vam, ker ste se odzvali. Kolikor mi je znano, ste kot otrok živeli v družini, kjer je bil postavljen izredno visok standard, kar se tiče ženske v vlogi gospodinje, pa vendar ste vi od vedno dejali, da ne želite živeti tistega klasičnega življenja. Kaj ste si takrat predstavljali? Takole bi začela, kolikor se zavedam sama sebe, že kot deklica, sem si rekla, živela bom obilje. V tem smislu, da bom živela točno tisto, kar čutim. Pa ne samo, da bom lahko odšla v trgovino, pa si kupila ne eno čokolado, ampak tri. Ampak obilje je pomenilo nekaj, da živiš v polnosti sebe. Ne, kaj želijo drugi. Tisto, kar sam čutiš, tisto, kar sam izžarevaš, tisto, kar s tistim, kar te oznotraj nagovarja nekdo, to si ti, tvoj višji jaz, tvoja duša, da bom sledila temu. Ne to, kar narekuje mož, v primeru to je moj oče. In tukaj sem videla v sami primarni družini tega, česar Sandra noče. In to je bil povod, da sem že kot deklica bila upornica. Od znotraj in navzven. Bila sem zelo pridna učenka, športnica, drzna, nagajiva, radovedna. Vedno sem raziskovala, želela več. Ne samo tisto, kar sem videla, ampak sem želela več, več, več in še več. In na nek način me je že to otroštvo v svoji primarni družini z mojo mamo in očetom nekako peljalo v svet. Peljalo me je v stran od tega običajnega, ker običajnost ni bil jezik Sandre, ampak je bilo nekaj, kar je Sandra vedela, da noče govoriti tega jezika. Tak nekako, no. Za vaše knjige, ki ni le knjiga, ampak je mnogo, mnogo več, bova zagotovo še spregovorili, pa vendar se mora mene teme dotakniti, ki je velik tabu, pa vi o tem odkrito govorite. Na eni točki ste prišli do tega, da ste zapadli v kriminal, se ukvarjali celo s prostitucijo. Kaj se je na tisti točki pravzaprav pri vas zgodilo? Takole bi jaz opisala v bistvu kriminal. Zame beseda kriminal v tistem trenutku, ko sem vstopila v svet kriminala, ni bil kriminal. Pa zopet začnimo s tem, da sem enostavno samo živela sebe. Jaz kot deklica sem se odločila, da bom naredila vse, da bom živela sebe. In prišel je trenutek, moja izbira, da sem se jaz enostavno odločila, to moram narediti, zato da uresničim sebe. In tako sem jaz potem stopila in na ulico, in v stik na ulico, in bila sem povezana z ljudmi, ki so visoko kotirali v svetu kriminala, to pomeni kokain, droga, in tu so bile različne prigode v enem čudovitem mestu Rimu. Tam sem se prvič srečala z res v pravem pomenu kriminal, droga in prostitucija. In ne vem, jaz takrat v tistem trenutku, ko človek stoji v areni, se ne zaveda, da si v areni smrti. Enostavno si toliko odklopljen in toliko priklopljen nase, pa ti tega ne vidiš tako kot nekdo od zunaj.
Tako da, ja, res je, prvi življenju, a kaj ste hitni, to so bile kilogramske kocke bele, kaj pa je to ta radovednost, ta naivnost, pa streljanje, pa ko gledaš tisto, kar je v filmu, ko gledaš čez okno, pa vidiš rob banke, mislim, pa to vse v živo, kot 18-letna punca, kot 18-letna deklica še na nek način, no. In to je bilo fascinantno, potem stopiti na ulico, prodati svoje telo, ampak to je bil tisti prvinski instinkt preživetja. In to nisi gledal tako, kot vi to vidite. Ti si bil v tej zgodbi in žal ali na srečo moram priznati, da je to bilo nekaj, kar je bilo močnejše od tebe. Nekaj, kar je govorilo... Se pravi, niste občutili, ne vem, strahu? Nikoli. Uživali ste v tistem danem trenutku? Seveda. Jaz moram iskreno priznati, jaz, če lahko kaj izpostavim je to, nikoli v življenju me ni bilo in me ni strah. Tudi sedaj. Jaz bom rekla, beseda strah je zame en izziv. Kaj je tisto, kaj je v tistem strahu? To je votlo, pravijo. Ne? Ne, jaz sem želela izkušnjo. Jaz sem tako goreče čutila v sebi, da jaz to na nek način želim in še enkrat želim doživeti. In to te potem pelje. Doživiš, uresničuješ sebe. Danes vem, da sem uresničevala svoj smisel, ampak sebe, da sebe čutiš, doživljaj. Ne, da ni ničesar od zunaj močnejšega od tebe, to, kar ti v sebi čutiš. Torej, na eni strani ste uresničevali svoje želje, pa na drugi strani želje mnogih moških. Kakšen je bil njihov odnos do vas? Kako ste gledali na sebe kot na svojo, mislim, na svoje telo, če lahko tako reče? Veste, to je zelo zanimivo. Na tistem delčku, ko ena ženska v Italiji leta 92, 93, 94 in tako naprej, ko stojiš na tistem kvadratnem, bom reka, metru ali pa pol metra, je to enostavno tvoja služba. Torej ste dojemali zgolj kot posel. Posel. In plus tega, bom rekla, veste, zaslužiti na noč, ne vem, tvoj delovnik je bil od 9 zvečer do 3 zjutraj, 1000, 2000, 3000 evro. In to je bilo cool. Pa nobeni, mislim, dobro, da bi rekla, da so bile tu neke težave, ne vidiš to skozi težave, ampak vidiš to enostavno kot tvoje delo, kot tvoje dogajanje in to je to. Tako da jaz tukaj, žal, moram priznati, da jaz sem, bom rekla, uživala. Jaz sem to, kar sem počela, sem delala z vsem svojim entuzijazmom za to, za kar sem se odločila. Ker če bi vsi ljudje živeli svoj entuzijazem v tem, kar počnejo, bi bila na svetu pravljica. Tako pa ne, mnogo jih dela na silo, pa ne na silo, da gredo v službo za tekoči trak v tovarne ali pa v trgovino na blagajno, pa vidiš ženske, ki so tako nezadovoljne, tako nesrečne, pa so samo za blagajno na toplem in tukaj bi rekla, da je ena omejitev v človeškem umu, ne v tistem, kar počneš, ampak v tistem, kar misliš, da počneš tako ali drugače in ko notiraš ali obsojaš, ali ne obsojaš, ali presojaš. Tako da jaz moram resnično iskreno priznati, jaz tudi ta del, ko sem stopila na pločnik, meni je bilo ok. Jaz sem se dobro počutila, jaz sem se igrala tudi tam tako in toliko izkušenj, s katerimi, z milijon moški, ki sem se obogatila, jaz z njimi, oni z menoj in to je spravljeno v teh, na teh 500 in nekaj strani in
kaj so bila to doživetja, kaj je tisto, kar te v življenju obogati, ne da te uniči, ker to je zgodba o uspehu. Jaz živim svojo pravljico, meni so vse ti doživete izkušnje na nek način dale tisto najlepše, ali sem pa jaz najlepše ven potegnila. No, tako da jaz moram reči, jaz sem bila srečna in sem srečna in res, bom rekla, polno živim sebe v uresničevanju z vztrajnostjo, srčno disciplino, delavnostjo. Tako da, bom rekla, ne glede na to, da si šel iz enega, iz ulice, da si šel potem v kuhinjo, iz kuhinje v pisarno, skratka ta transformacija prostora in vlog, to je mene na nek način izgradilo in jaz sem danes več kot srečna, radostna, živim svojo zemeljsko pravljico. Omenili ste droge, orožje, moram se še tega dotakniti. Kakšna pa bila vaša funkcija torej na tem področju, kar se tiče drog, orožja? No, jaz bom rekla, da je ena ta izkušnja z drogo. Jaz, kar se tiče sveta kriminala, nisem preprodajala niti orožja, niti drog. Zdaj bom malce nagajiva. V zgodbi One Million je opisana ta droga, kak je bil moj na nek način ta prvi kontakt, kaj je zame bil kokain, kaj so bili ti ljudje, ki so delali, ki so bili res, bom rekla, kriminalci na najvišji ravni. Ne, jasno pač, meni so takrat ponudili visto en velik življenjski izziv, da bi pojedla, da bi šla v Južno Ameriko na avion, da pojem kilo droge in da jo to pripeljem in zato bi dobila ogromno denarja in so me na tak način zvabili z pretvezo v to, pak nikoli pa nisem preprodajala ne droge. Jaz sem samo prodala na nek način svojo uslugo skozi moje telo. Drugače pa, kar se tiče ne orožja in ne droge, to pa ni bilo pri meni prisotno. No, tako da tukaj pa ne. No, jaz, Kako dolgo pa je trajalo? Kako dolgo ste se s tem ukvarjali in pa morda kakšen tak trenutek, ki vam je posebno ostal v spominu vseh teh letih, ko ste se ukvarjali s tem? Takole je, ne, tako kot vsaka stvar samodejno in spontano pride, tako sem jaz tudi na nek način, bom rekla, bila v eni roturi sveta kriminala in družine in materinstva, je to trajalo vsega skupaj, bom rekla, desetletje, no, nekaj v tem. Sicer so bila intenzivna obdobja, dosti bolj, prvih mogoče par let, prvo leto, dve leti in potem sem jaz spoznala partnerja oziroma moškega, s katerim sem si ustvarila družino in rodila otroka, pol sem se vrnila, skratka. Se pravi, niste zaključili tedaj, ko ste postali mati, ste nadaljevali? Ne, ah, je pa. Ne, sem se še vedno vrnila. Potem tudi, ko sem, no, vse pravim tukaj, moram iskreno priznati, veste, kaj bi jaz lahko nekomu povedala? Ko se enkrat oseba sooči z tem, da lahko, bom dala primer, 100 evrov zaslužiš v 10 minutah, 15. In se potem moraš na nek način prenesti v drugo situacijo, kjer boš za teh 100 evrov mogel delati, ne vem, ali pa en cel dan, ne? Ali pa, ne vem, 8 ur, ali pa 16 ur. To je problem in največji problem je, ko enkrat okusiš slo denarja, kako hitro ga zaslužiš, kako enostavno pod narekovaj, je težko potem zajadrati v eno to normalizacijo, da rečeš, ja, jaz bom pa zdaj prej, ne vem, v 15 minutah 100 evrov zaslužila, ne, zdaj pa je 8 ur, bo čist vredo, da jaz. In tu je ta bil problem. No? Ampak potem sem tudi spoznala moškega, ki na nek način me ni mogel prizemljiti
Izredno sva se imela rada, imela otroka, spočet in rojenje iz ljubezni, ampak in potem v tem kontekstu, ko te moški enostavno ne more obdržati oziroma te ukalupiti, to je tudi bil moj, bom rekla, tisti najtemnejši ali pa najbolj žlahtnejši del mene, in sem potem zopet odšla. Nihče me ni mogel ukrotiti. Ne, mogoče. Nikoli, ne, ne, tako da, tako da, evo, zopet, potem tudi z eno, pa sem šla z otrokom v Milano, z partnerjem v Milano, tako da, to je bilo kar, potem ena tak zgodba se je peljala, zopet je to bilo preživetje ali pa poskrbi za to, kar pač misliš, da moraš ti poskrbeti na mest, tako da je bil kar, bom rekla, so bili, je bilo to v enem, tako bom rekla, desetletnem obdobju pri meni, na vse gre v skozi desetletna obdobja, nekako se mi veliki preobrati, ti obrati usode delajo na desetletja, ne samo knjiga ali pa je to potem tudi odnos z partnerstvom. V glavnem, deset je tisto število moje, ki se mi obrne potem usoda v eno potem drugo smer. Zdaj še ena izjemno močna beseda, ki ste jih v enem pogovoru dejali. Najslabša vloga v mojem življenju je bila ravno vloga mame. Jo, je res, ja. Veste, takole bom rekla, biti klasična mama, nisem dala otroku tega, kar bi si moj otrok zaslužil. Enostavno, jaz sem takrat delala po svojih najboljših močeh, ampak to ni bil moj jezik ljubezni do otroka, ampak je bil to zopet, ker sem vedno v življenju sebe postavljala na prvo mesto. Jaz nisem znala v tistem trenutku reči tisto, to je dobro za otroka. Ne, to je dobro za me. In to je bil tisti trenutek, od katerega jaz prevzemam vso breme in vso odgovornost za to, da nisem bila mama takšna, kot bi si jo moja Enola, moja hči, zaslužila. Nisem znala biti, ne zato, ker nisem hotla biti. Da je pa vprašanje, bom zopet malce provokativna, katera mama pa je takšna mama, da je takšna, kot si želi, oziroma, če bi otroka vprašala, ali je bila tvoja mama res najboljša mama, vprašanje je, ne, tako da jaz moram iskreno priznati, jaz biti mama je, da mora biti otrok na prve mesto, jaz pa nisem dala otroka na prvo mesto. Ampak sem bila jaz na prve mesto, zopet tisto, kar sem jaz čutila, tisto, kar sem jaz želela, tako da zaradi tega je bila vloga mame moja najslabša opravljena vloga. No, tu moram iskreno priznati, čeprav danes imam čudovit odnos z otrokom, čudovit takšen, toliko, koliko sem vložila, toliko zdaj žanjem, no, tako da, ja, zopet pa ne klasično, to bi, se pravi, v osnovi sem največ škode naredila svojemu otroku, ki sem ga v bistvu najbolj od vsega imela rada, ampak sem imela še bolj sem pa rada imela sebe. Zdaj pa, če je to greh, pa naj mi Bog odpusti, no. Tako da, to je pa bil res tisti moj križ, iz katerega, iz te bolečine je potem tudi prišlo, da sem zdaj v to trilogijo in me ta bolečina me spremlja, ali pa ta odgovornost, ker nisem bila mama takšno, ko si jo moj otrok zasluži, da pa se zdaj rojevajo druge stvari. No, zdaj pa, kaj je prav, kaj je narobe, to je zdaj zelo, zelo, nekaj je težko reči, kaj je bilo dobro, ali naredil si pač po svojih najboljših močeh. No, tako da,
Za 10 let je nastajala ta knjiga na 550 strani, kolikor mi je znano. Ja. Vseeno ste močna ženska, pa vendar izliti vse to na papir in nekako predstaviti javnosti, kje ste našli to notranjo moč, torej so svojo zgodbo dati na plano? Veste, jaz, ko sem se odločila, ne, da bom jaz na nek način naredila nekaj, kar še nisem. Zopet je bil to izziv. Napisala bom knjigo, prodala jo bom v Ameriki, pa film bo posnet. To sem si jaz na nek način sama sebi sporočila. Jasno, jaz takrat nisem vedela, kaj in kako. Jaz sem pač rekla in sem vzela list papirja oziroma kolegi, pa sem napisala moj roman, moj prvi roman. Kaj, kako, brez kakršnega koli predhodnega znanja. To ne nastaja, ker si ti tako nekako si predstavlja, to se izliva. To, kar, čeprav jaz moram priznati, da tu še manjka ena, pa še enih 500, pa še 500, pa še 500 strani, ker to je definitivno premalo, kar sem doživela. Ampak ja, in zopet v tem, ko se ti podaš v dogodivščino, tem pa doživljaš tudi pri ustvarjanju, skozi črke, skozi besede, skozi stavke, skozi odstavke. In to potem, jaz res moram iskreno priznati, to ni ustvaril razum. To je ustvarila duša. In zato jaz takole rečem, da ta trilogija na 550 stranih, to so tri knjige v eni knjigi. To je edina knjiga na svetu, kjer so tri knjige v eni. Zakaj? Ker je eno življenje, ki je sestavljeno iz treh svetih delov. Družina, materinstvo in partnerstvo. Ampak jaz tega nisem vedela. To se je nekako... To je kot da bi rekla, da se je samo iz dneva v dan rojevalo. To jaz nisem... To ne moreš z razumom narediti. Ne? Tako da, veste, to sem jaz. In pa vaša tista drznost, ki vas spelje, kamor želite. Ja, in to je, ne, jaz sem rekla, da je to strast. Ta drznost je ta strast, ta entuzijazem, ta polnost, ta moč. Jaz pravim, moč ima enačaj ljubezen do sebe, da resnično tisto, kar čutiš, enostavno deluješ v skladu s tem, kar si, kar je tvoja duša, ne glede na to, kaj se zunaj tebe dogaja, s tem, da ne škoduješ drugim, jasno, ampak v osnovi pa to je tisto, kar moram reči, da če jutri umrem, mi ne bi bilo žal, tako da, ja, to je to. No in to, ko ustvarjaš in v tej ustvarjalni variaciji sebe in življenja, rečeš, o, super, ampak najbolj zanimivo je pa to, meni je to tak čisto enostavno. Mislim, odzivi, okolja, kaj pa to si, meni je pa to, ker to jaz sem, to jaz živim, točno to, brez filtra, brez maske. In resnica je osvobaja. Moja najvišja vrednota je svoboda. Jaz bi resnično želela ljudem sporočiti eno. Naj živijo svojo svobodo, ne glede na to, kar okolje pričakuje, kako jih okolje tretira, ker živeti sebe v pravem pomenu besede, jaz mislim, da je to smisel življenja, no, tako da to skozi to ljubezen ali moč, no, to je tisto, kar je meni največ, kar lahko, no, tako da jaz bom rekla ob tem, da je to zdaj, samo to je polovička, to je zdaj, to so strani, črke, besede, odstavki, zdaj še pa pride še močnejši medij, to je pa film, ne. Ravno to sem želela sedaj dejati. Pred oddajo sva malce poklepetali.
Pa smo se vrnili v čas, torej, ko ste bili na ulicah, potem pa se Sandra čez 30 let še bolj samozavestna vrne s knjigo, želi prodreti celo v filmsko industrijo. Ja, res je. Veste, vsem bi rada sporočila nekaj. Morda več kot 30 let, no, 32 ni važno tu nekaj dobrih 33 let sem jaz bila mlada in bilo je poletje in jaz sem pohajkovala po Frankfurtu in najbolj zanimivo mi je bilo rdeča cona. Kaj je v tej rdeči coni? Kaj to tako opevajo? Ne? In si vi predstavljate, da je ena Sandra pred, iz rdeče cone, jaz sem takrat pred več kot 30 leti imela, sem si dala eno tako lasuljo, smela lase do sem, en taki pajac črtasti. In jaz sem takrat uživala v Frankfurtu, v Nemčiji. Ne. Zdaj, v mesecu oktobru, sem pa bila v bistvu več kot 30 let kasneje, pa pridem jaz na največji knjižni sejem v Frankfurtu z svojo mojstrovino in prvi dan dobim ameriškega založnika. Veste, to je ta ekstrem, ne? Kaj človek pred 30 leti. Ženska pohajkuje po rdeči coni, čez 30, dobrih 30 let pa prije na največji knjižni sejem in dobi prvi dan ameriškega založnika. Mislim, to je ne, to je v bistvu dokaz, da ti lahko uspe vse, točno, v kar točno. Verjameš. Ja, točno v kar verjameš. Ja, ja, jaz pa moram iskreno še eno stvar priznati. Ampak veste, tisto, kar počneš, če ni prisotna duša, če ni prisoten čisti namen tvoj tega, kar si, kar je, potem ne. Lahko si fake, ampak ne, to ne pije viskija, to ne pije vode, to ne pije džusa, ampak to se samo izlije voda viski in ne pije. Tako da, da piti iz vrča življenja pomeni, da resnično svoje dušne sokove žameš v kozarec ali pa v vrč in jih potem pretakaš in jih potem deliš za svetom, ker svet ljubi original, svet ne ljubi kopijo. No, in jaz moram res priznati, jaz to, kar sem v polnosti, v tej največji čistosti sem tukaj in to je mogoče tudi en velik, ena velika potrditev, ta trilogija te resnice, svobode in ljubezni skozi te strani in želim jo deliti z svetom in želim ne samo skozi knjigo, ampak tudi skozi film. Naj doseže zgodba srca ljudi. To je moj namen, no, v glavnem. Tak. Glavni ste naredili še eno drzno stvar, tako iz danes na jutri skoraj, da ste se sedli na letalo z enim prav posebnim namenom svojo knjigo. Kam ste se odpravili? Veste, jaz sem, morda jaz sem knjigo v angleščini, jaz sem rekla, da bom podrla stereotip delovanja industrije založništva. To je bila prva drzna izjava, moje, bom rekla, kot avtorica, kot pisateljica, kot ustvarjalka. Zakaj? Ker industrija založništva deluje tako, da prevzame založnik od avtorja rokopis. Se pravi manuskript, ne? Se pravi tisto in potem on izda po svojih parametrih, po svojih željah, uredni, bom rekla, lektorira ta rokopis, ta ustvarjalno delo od avtorja, naredi založnik iz njega veliko delo. Ne, takšno, kot on želi. To je industrija založništva. Jaz pa sem rekla, ne. Zopet sem si drznila, ne bo Američan dobil mojega rokopisa, jaz bom knjigo prevedla, oziroma zgodbo prevedla, jo bom natisnila, tu bom naredila knjigo in jaz bom knjigo njemu odnesla. In jaz sem si drznila, da grem v New York na največjo založbo na svetu, Penguin Random House. Jaz nisem prvo kot prvo ne govorim angleško,
drugo z nobenim dogovorjena. Jaz tja grem na prvo založbo, drugo in tudi tri založbe sem si izbrala, kamor bom odnesla One Million, trilogijo One Million. In tako sem jaz prišla 7000, dobrih 7000 kilometrov brez kakršnega koli dogovora. Brez znanja jezika, brez nikogar ne poznala, ne znala govoriti. Ja sem rekla, te knjige bom odnesla na največje tri založbe v Ameriki. Ja, to je bil... In to 11. septembra, ki sta pred leti, 2001 sta, zvojčka sta padla, ne? 11. septembra sem si jaz izbrala, da bom jaz svojo trilogijo pustila na največji knjižni založbi, ki pa je založba, ki je izdala Oprah Winfrey, Barbara Streisand, princa Harryja. Skratka, sama velika imena. Zakaj oni, zakaj pa ne jaz? Zopet je bil ta en, bom rekla, dialog z svetom, duša in svet, zakaj pa on jaz, zakaj pa jaz ne. Ne? Skratka, in zdaj so tri knjige pri treh ključnih osebah na Penguin Random House-u. Kako, to bom pa v četrti knjigi napisala, kaj sem doživela v teh dneh v New Yorku. To je pa, teh par nekaj dni bi lahko napisala celo knjigo. Ampak pustno to, One Million in Circle prihaja to leto, naslednjo, kakorkoli v bližnji prihodnosti, še četrto, kjer bom zaokrožila, kjer bom spojila vse tri svete dele v krog in ja, drznici toliko kilometrov, brez kakršnega koli, zopet, brez kakršne koli podlage, moraš biti resnično drzni. Jaz še vedno uporabljam Goetheve besede, v drznosti se skriva ta moč in genialnost in to me spremlja celo življenje in še naprej, no, zdaj je knjiga, potem še film, tako da vas povarjam. Morda ravno še samo besedica o filmu, ker nam malo čas preganja, pa se mi zdi škoda, da ne bi še nekaj besed torej filmu namenili. Kaj lahko pričakujemo? Kaj lahko pričakujete, da vam bom, da vas bom povabila v kino, na pogledate moj film? Ja, kaj se moram priznati, da je scenarij narejen v Dublinu, potrjen uradno z strani ene izmed najboljših univerz na svetu, ker se šolajo tudi Nobelovi nagrajenci, Trinity, univerza, kjer je punca naredila scenarij in je tudi z odliko ocenjen. In ta scenarij je sedaj pri gospodu Branku Đuriču. Kako se bodo stvari razvijale naprej, moramo biti malce potrpežljivi, kako in kaj, tako da jaz mislim, da naslednjič, ko se dobiva, takrat bova že lahko o sami premieri filma govorili, gre tudi v tej smeri, gre naprej, scenarij je narejen, zaveste, za vsako stvar je pa tudi potreben svoj čas, da stvari dozorijo, enostavno, jaz bi rada, da že letos, ampak ne gre tako hitro, tako pravijo potrpežljivosti, je božja mast, ampak tu bom rekla, da tudi v tem sporedno peljem in knjigo in film, zdaj pa, ko bo Bog odločil, kako in kdaj bomo lahko sedeli in gledali film, to pa je potem. In Angelina Jolie, jaz sem tudi jo izbrala, oziroma je izbrana, da bo edina ženska, ki lahko to zgodbo spravi na platna, zdaj pa. Tu smo, no, se obračajo se listi življenja, pa bomo potem videli. Tako da, če bi zdaj bilo vse dokončano, se mi dve drugič ne bi srečali. Jaz verjamem, da zagotovo se še bova, kaj ne rečem, Sandra. Najlepša hvala, da ste prišli. Jaz mislim, da ne rabi današnje moje zgodbe zaključiti s kakšno posebno miselnostjo, ker vsak, ki je vašo zgodbo poslušal, se zagotovo kaj naučil in mu je dal mogoče kakšen nasvet. Da vse se da, če le verjameš to. Definitivno. Da. Jaz tudi vam se zahvaljujem. Zahvaljujem se vsem, ki so naju spremljali in moram iskreno priznati, če jih bo pot odpeljala, naj investirajo svoj čas v branje ali v gledanje filma, ker takrat bodo šele videli, kako čudovito oni živijo, kako lepo oziroma jim je življenje dalo vse tisto, da so lahko lepo, ko bodo videli, da nekdo drug si je mogel veliko, veliko tega izboriti, prigarati,
in drugače narediti. No, tako da, hvala vam. Hvala lepa. Hvala tudi vam, da ste bili ponovno v naši družbi. Tako kot vedno, vidimo se prihodnji četrtek, do takrat pa ostanite na BKTV.